tole ni telemehanika, tole ni geomehanika, biomehanika, finomehanika, hidromehanika, fotomehanika, niti ni panika, tole je Horvat Anika. Dajmo en aplauz za njo. Začel bom z vprašanjem, ki ti je baje zelo ljubo. Anika, mo ti še poješ? Ajo, kdo ti je to povedal? Se veš kdo. Še, glavnem, to je moje najljubše vprašanje. To je najljubše vprašanje, ki mi ga ljudje postavljajo. O, ma ti še poješ? Pa reču, ma ja, sem bila včeraj na televiziji, je bilo nekaj. O ja, vse to sem pa videl. Ja, Lora, kaj sprašuješ? Kdo te je navdušil nad petjem? Torej, glasba je v naši družini doma. Poješ že od malih nog. Poljem že od malih nog. Ata me je navdušil nad glasbo. Ampak očitno je bilo tudi nekaj v meni, da sem toliko let obstala. Feri Horvat je bil tudi sam avtor, glasbenik. Kaj so bili njegovi ključni nasveti? Kaj je njegovo najbolj dragoceno sporočilo, ki ti ga je pustil? Ja, vseh nasvetov ne bom povedala, ker potem si jih lahko kdo prisvoji in potem pripiše. Jih on uporabi. Naj ja, drugi povejo te nasvete. Ne? Lahko razkrijem recimo enega, ne? Da so ovire za to, da jih preskočimo, ne da se pred njimi ustavimo. Modra. Že takrat si imela zelo rada festivali, izbrskal sem podatek, da si na enem celo osvojila zmago za najlepšo pesem Jugoslavije. Res je, to je bilo leta 86, to je bil moj tretji nastop, v bistvu najprej sem pela na Blejskem srčku, to je bil otroški festival zelo velike narave, ker je, bilo je bil v velikem, veliki dvorani športni na Bledu, tam kjer igrajo hokej zdaj. Bito polna dvorana za otroški festival, ki ga je predvajala televizija Slovenija. Spremljal nas je pa Big Band in dirigiral sam Mojmir Sepe. Toliko o tem, za otroke pač premalo poskrbimo za glasbo, da pač bi se dan danes, da bi dan danes otroci več imeli od glasbe. Ker pevski zborčki so povsod na radiju, televiziji, ampak otroci premalo pojajo. Sicer si prvič nastopila, ko si bila stara 9 let na otvoritvi šole v Portorožu. Je. Yeah. Takrat ni šlo vse kot po maslu. Ma kdo ti je vse to povedal? Jaz se pripravljam. Ja, res je. Na moj 9. rojstni dan sem pela na otvoritvi nove šole v Portorožu in je rekla mama, ker sem imela rojstni dan tisti dan tudi, da če bom pridna in če bom lepo odpela, da bom še kaj dobila za darilo. Ne vem, če sem že prej kaj dobila sploh, ali dobro. In potem nisem dobila nič, ker sem se zmotila. Obstala in nič. Ko kip. Samo to se ni več zgodilo potem. Prvič in zadnjič. Prvič in zadnjič. Zakaj bomo danes začeli z valovi? Pa danes bomo začeli z valovi zaradi tega, ker bi rada pokazala v teh 7 pesmih malo različne Anike. Od zelo nežne pa do zelo divje. In sem zbrala valove, da se čim prej te nežne Anike rešimo. In da pride ven tista prava Anika. Točno to. Vidiš Gajner, Timi Tamburini, Boris Holešek in Andrej Grižon v podpori. Dajmo en aplauz, dame in gospodje, Anika Horvat! Hribe.
tole bila mirna. Tole bila mirna Anika Horvat. Kaj me zanima, Blaž? Kar povej. Zakaj nisi bliže meni? Ne smeš? A si želiš, res? Ker je tvoja punca v publiki ali kaj nekaj? A res si želiš, da pridem bliže? Jaz si želim, da priješ k meni. No bom, ko boš delala, ko boš pela, bom prišel bliže. Bom izkoristil ta trenutek in pridem bliže. Zmenjeno? Jaz mislim, da ljudje, ki nas gledajo po televizijskih ekranih, računalnikih. Ja. In poslušajo hkrati radio. In bi radi videli tudi voditelja. Ja. Zato, ker gledajo radio. Prosim. In jaz bi... Zato, ker gledajo radio. Gledajo, ja. Ja, bravo jaz. Jaz vedno, veste kaj, vedno potegnem za sabo one novinarke, ko me za televizijo sprašujejo. Tudi prej, ko me je gospodična intervjuala, sem je potegnila zraven, vedno čez ramo in želim, da je ona tudi. Zakaj ste vi nekje iz ozadja? Če si že upate, če gre kaj na robe, smo mi vedno maknili, razumeš? Naj vas vidijo ljudje. Tako. Mi smo modri, če kaj, ne? Če ne gre kaj popravi tirnici, se maknemo. Tako, lej, za vsako pesem bo šel en korak bliže. Zmenjeno. Okay? Okay. In končal bom pri zadnjem komadu v naročju. Točno to. Točno to. Mnogi pravijo, da imaš čudovit glas. Tvoj glas je šolan. Moj glas je šolan, ampak bom tako rekla, šolan je pri veliko profesorjih glasbe, petja, ampak jaz mislim, da po vseh šolah moraš tudi nekaj svojega dati noter, da daš pečat. Torej, moraš živeti življenje, da dobiš pečat, ker konc koncev šolan glas brez tvojega pečata, brez tvoje duše, ni nič. Zdaj, jaz če to imam, boš povedal ti, ali pa povejo lahko ljudje, ki so jim všeč moje pesmi, ampak mislim, da ni samo šola, je tudi duša. Govorili smo o tvojih začetkih. Prvi pravi uspeh je bila nedvomno zmaga na poletnem festivalu Melodij morja in sonca leta 1996. Skladba pa Lahko noč Piran. Je bila to tvoja odskočna deska? Bila je moja odskočna deska in Lahko noč Piran je skladba, katero mislim, da sem se zdaj v par letih prav za današnji nastop sem jo pustila doma, ker jo sicer nikdar ne morem, saj jo morem peti na vsakem nastopu. In danes sem jo znalaš malo pustila doma. Nisi jezen? Nisem. Ok. A bi želeli slučajno? Ker jo res pojem na vsakem nastopu. Ja. Aha. Kdo kliče? Nekdo kliče. Halo? Halo? Ja. Halo. A je to Drago misli MF? Oh. Normalno. Iskali smo pirane in dobili smo mefa. Kdo pa bi bil, če govorite o pesmi, ki jo bo spustila? Ne, Drago, ni res. Ni res. Jaz se zgubim 20 centov bom zgubil zaradi tega. Drago, hitro pokliče, to je njegova stalna praksa. Čim sliši, da kakšna skladba izpade iz igre, takoj zazvoni telefon. Ja, ampak Drago ni tak. Drago, lepo pozdravljen. Zdravo, Anika. Vedno te lepo slišam. Znaš kaj, moram ti povedati, vse je zaigrano, ne, v bistvu. Ja, sej vem. Oni se strahotno motijo med delom in se nekaj del vprašaj nekaj pametnega, Aniko. In veš kaj je rekel Mef, vprašanje imam cel kup. Če poješ na playback. Če pojem na playback, ja, v bistvu zmer manj, ampak se tudi zgodi, recimo, ne? A če danes pojem na playback? Trenutno ne, ja. Trenutno ne. Nekaj, veš kaj, jaz slišim tako, po telefonu slišim eno, na streamu vidim in slišim drugo in po radiju slišim tretje. V bistvu so tri Anike, ki mi prepevajo v zamiku od konjih 5 sekund. In je, ne vem, s katero da govorim. Še držalo, bravo me. Telefonsko Aniko, ne? Ja. Ja. Drugače, Mef, si mi napisal tekst, ki so bila zmenjena. Ja, kot vedno. Kot vedno. Ne, moram vprašati, jaz se spomnim Anike, ko je bila še zelo majhna, ne, ko je bila tako majhna, da je na festivalu pela, mislim, Anika. Ne, to je pa pel Janko Ropret, Drago. Ja, vem, ampak mislim ja. Tebe. Pel je za mene in celo rože sem unesla na odr. To je bilo na Melodijah morja in sonca, tako. 79, 80. Tako, tega si bila prisotna tam, mislim. Sem bila, ja, na odru že takrat. Imamo posnetek? Ona je. To je in ti moram povedati eno vest. Jaz sem danes, ta teden sem pospravljal omaro in sem našel približno enih 10-12 kaset, ki mi jih je tvoj oče prinesel pokojni fer iz, rekel boš napisal, kakšno pesem za mojo Aniko. Tako da sem moj dolg do tebe je sigurno na enih 8 kasetah. Aha. Ma super, čak, hočeš reči, da na teh 8 kasetah so teksti gor? Ne, samo melodije. Samo melodije? Ma super, Drago, pridem. Si veš, da sva zmenjena že dolgo. Prinesi kasetar samo, ne? Drugače pa bi rada nekaj povela še, ko je Drago, ne, na
Vezi, kar povej, kar povej. Drago to že ve, itak. Zdaj bo rekel, da naj ga ne hvalim in to. Drago je moj najljubši tekstopisec, ki me spremlja skozi življenje in mi je napisal Nihče ne ve tudi tekst. V bistvu to pesem je Nihče ne ve je moj oče hranil. Veš koliko? 25 let jo je hranil. V bistvu nihče jo ni odpel in potem je MEF naredil tekst pred torej leta 2006. In sem potem jaz to skratbo zagrabila, ko je on napisal tekst na njo, ko je moj oče nekaj ustvaril, se reka, to dej sem, to bom jaz pela in to bom pela na popevki. In potem sem bila takrat druga in še nagrado za tekst si dobil. Je tako drago? Tako je. Ja, se tako ti se je. Ne spomniš, ki stoliko nagrado dobil. Kako pa ne bo, koliko ne bo drugače, pa še zraveno vsega tako dobro zvedaš, jaz ne vem, po moje spet hujšaš, ne? Ne. Kaj pa, če je ljubezen? A res? Ja. Je super, lej, to ti pa priželim najbolj, ne. Hvala to, lepa. To ti želim še bolj ko sebi ta moment. Hvala lepa. Ker jaz samo moram končati časopis prej. Točno, danes je sreda, jutri izide mandrač, točno. Tako. Drago, čuvaj kasete, pripravi tekste. Ali pa vrni kasete, ali pa krajše pripravi tekste. Ne. Itak nima kasetofona, ani kad nisem špotentno več, ker ga nima nišče v soseščini. Bomo našli. Jaz okay. že razmišljam o oni, ki si mi jo poslal in jo še nisem upesnila. Ampak mi dva imava še ogromno dela pred sabo, se bova to na samem zmenila. Te so mlada, seveda. Ja, točno to imava še čas. Anika, prosim te lepo poj, jaz mi bomo zdaj tukaj delali kot Dobro, mandrača, delajte, pozdravi vse fante. Bom, skupaj s tabo bomo delali, ti pa predvej. The best. Me hvala ti za tvoj čas. Hitreje, ko boš pela, hitreje bomo delali. Zmenjeno, zdaj bo vse hitreje, vsaka pesem bo hitrejša, tako da pri šesti boste že konec. Dvojna okay, izdaja mandrača jutri v četrtek. Mev, hvala lepa. Čau. Bodi dobro srečno. Prijetno presenečenje, ne? Zelo. Mev je vedno lepo slišati. Dejansko je Mev naš biser. To mislim, da se vsi strinjate. Se strinjamo? Mandrač končan. Ko je to slišal Mev, je končal mandrač. Mandrač je končan. Nadaljevali bomo skladbo Ogen in led. Tako je. Ki jo je napisal kdo? Včasih kaj mi je MZ? Zdaj prišlo na misel, MZ Hector, ne? Ampak no, ni MZ Hector, MZ Hector je bil v svojem času, ki je delal dance glasbo, ki smo še mi dve, Katja, tudi pele z DJ Timeom. Drugače Zupan? Pa Matjaž Zupan, moj dober prijatelj, od nekaterih ne, ker dela za Sazas, ampak jaz ga poznam samo kot glasbenika in ga imam zelo rada. In zato, ker je on avtor te skladbe in ker dela za Sazas, bomo to skladbo zaigrali trikrat, drži, okay. Da se obrne nekaj denarja. Zmenjeno? Ja, vsaj, da bi šlo vsaj kaj nam. Dame in gospodje, Anika Horvat v oddaji Radio Live na valu Radija Koper. Sebi bila pri
na valu Radio Koper, oddaje Radio Live. In Blaž Maljevac. Ja, ki je bil tiho, boljše. Tu sem zato, da vodim oddajo. Tu pa nisem upala ti dati mikrofon, ker nisi na probi nič pokazal. In... Ema, si koketirala z mano. A če sem, zdaj, če tako praviš, pol boš pel še danes. Ali pa vzami nazaj, da sem koketirala. Vzameš nazaj? Kroketirala s kroketi. Ogen in led, takrat si se spogledovala s pop dancem. To je pop, čisti. To okay, ni, pop, ni dance, okay. Niti... Ampak mi sva malo plesala. Plesala sva, samo dance je zvrst popa, seveda. Seveda, da je. Ampak boljše elektropop, pol če že, kot dance. Ampak ko človek razmišlja, katera je tvoja primarna glasbena zvrst? Pop. Je širok pojem. In jaz mislim, da v bistvu, veš kako je, v modo prihajajo vedno drugačen pop. Če ti poslušaš pop leta 86 ali pa 96 ali pa 2006, ni isto, ne? Ne moreš ostati v enem, ker pol ostaneš tam. Moraš iti naprej s časom. In to počneš tudi ti? Seveda. Pela si z simfoniki, z rock bandi, z reperi. Brez dvoma lahko trdimo, da se znajdeš v vseh možnih zvrsteh. Se strinjaš z mano? Seveda, tudi repat znam. No, pokaži nam kaj. Ma ne, danes ne. Lima, Rimo, za ne, te teme, danes ki ne, lahko pa, če smem, naredim, ker je pod isto hišo reklamo za moj koncert, ki vabim vse 28. marca v Cankarjev dom, kjer bom s Klemnom imela koncert z naslovom Lepotica in zver. Zver sem jaz. V to ni nihče dvomil. Ja. Zver pod krinko pridne punce. Kaj, Klemen, ne, valjda. Ne, to bi bilo pa res preveč. Vidim, da nekaj ne kladaš. Klemen, ma uživo čaki, na valu Radia Koper. Kako si zdaj to pripeljal? Ja, čarovniki letijo. Klemen, čau. Je, čirle, čarove, sem videl neki break. Sem mislil, da je cool, ker sem videl band, igre. Klemen pravi, da boste repali skupaj. Uživate? Ja, uživamo, Klemen. Škoda, ker nisi tukaj z nami. Dobar, ej, ne vem, nekaj sem študiral, da te kje vprašal, potem pa nekaj, ne vem, te vprašanje, da si jaz dobra dila, ali pa da dela, ne vem, 15 milijonov, itak vem, da bi šel na Bahame, no fuck, pač, tako da sem, ne vem, kar nekaj rekel, lej, kaj bi pa ti v življenju, rečemo, tako da bi se nekako rodila, pa bi imela tak čist sumljiv glas, kao, razumeš, ti pravo pač nikakor ne bi bila, pač, neč v stiku s petjem, in ne bi imela pač niti optike pač v Kopru, tako da, ej, me zanima, rečemo, kaj bi pač domišljisko, kaj bi ti počela v življenju? Jaz bi bila definitivno igralka, pa to ne pomeni zdaj, da sem glumica, ko mi rečemo, ne, ampak definitivno bi se z igro ukvarjala ali v gledališču, kjerkoli, ne bom se rekla, rada bi snemala filme, ampak jaz mislim, da bi bila igralka. Tega pa nisi vedel. Ne vem, ker malo sem si predstavljal, pa če je lisito si, igravka si, ne, se to je to, ne. Klemen, to so skriti talenti. Mi dva se vidiva drugi teren, moramo na sestanek, to veš. Ja, dobro, se vidiva. Te jaz še pokličem. Lepo zdrav tebi na Primorskem temu radiju in vsi, ki poslušajo, pač to, tako da se vidimo. Hvala, Klemen, rada te imam, pozdravi Ninjo, čau. Klemen, hvala lepa. Gija. Ajde, gija. No, si videla. Kaj dobro. Kaj zdaj si pravi? Na to se kar samo zgodi, veš? Lej, na kogar bom povezala zdaj misel? Bo zvonil telefon. Ma čaki malo zdaj. To so taki napredni moduli razvoja Radia Koper. Banko, lahko pokličemo. Ja. Sam ne zdaj, kliče direktor banke. Kdaj boš vrnila tisti kredit? Nimam kreditov. Gremo naprej. Nekaj še na temu albumov. Nisi jih izdala ravno veliko. Zakaj? Ker si perfekcionist ali pa na drugi strani, ker potuješ po različnih vodah. In pri kjermu albumu sva? Pri vseh. Aha, ja. Kako, nisem tega razumela, nisem izdala vseh albumov, vseh pesmi, ne razumem. Kadar človek gleda, kaj si vse izdala. Ja. Pa veš, kaj še nisem. In kaj še nisi. Kaj imam doma posnetke. In kde pa boš? Zdaj si pomislil na filme, kakšne, filmate, no, nimam. Sem hotela povedati, kakšne pesmi, ki niso izdane, so tudi zelo lepe, ampak jaz pravim, dokaj je vroča stvar, jo daš ven, pol včasih, pač ne vem, toliko časa se čaka, da ti pesem ni več toliko všeč, čas gre naprej, ne vem, jaz mislim, da je mnogo tega ostalo doma, lahko bi imela eno ploščo neizdanih tudi, ampak kaj jaz vem. Za plavzo bomo sedaj le vlili Aniki moč, da bo vse skupaj kanalizirala v nov album, ok? Gremo. Ok. Pa se albumi se ne prodajajo, album je dan danes prospekt, Blaž. Zdaj, tako, točno.
zdaj se drugače dela. Pač dela prebral sem že to tvoje mnenje, drži, album je Prospekt. Zakaj je temu tako? Zaradi tega, ker... Vizitka neke vrste, ne? Neke vrste vizitka, pač, ki jo izdaš, da lahko daš, lejte, to smo naredili, da je naš nov material. Ali pa podstavek za rože, recimo, je tudi dobro. Dobro, zdaj, odvisno, kdo je na albumu. Se strinjam, kakšnega bi tudi jaz dala za podstavek. Sam, absolutno je to dan danes Prospekt, ti se pa lahko pokažeš drugače, torej z njimi živimi nastopi, da izdaš single, da pač videospoti so, ker je pač tudi ta problem, da se malenkost premalo, malenkost dosti premalo vrti slovenska glasba. Anika Horvat uživo na valu Radija Koper. Pa ne na Radiju Koper, ne? To nisem mislila za ta radio. Tle se dosti vrtim. Tle sem doma. Nadaljujemo skladbo, ki samo je leta ti? Tako, samo ti, leta 2009, zmagovalka slovenske popevke. Kaj bi še dodala? Pogledal sem tebe, če bi ti naredila zadnjo misel, ali boš kar zapela? Ta je tudi ena mojih najljubših pesmi in jo vedno rada zapojem. Bova potem o tej skladbi. Okay. Samo ti, Anika Horvat.
Hvala. Yeah. Kdo je to? Kdo je lep komadej. Kdo je napisal ta komad, da je tako lep? Rudi Buča. Rudi, zdravo. Čau. Rudi, najprej da te vprašam, kaj tisto bova nastopila skupaj, ki so me včeraj klicali. Valjda. Okay. Zdaj valjda. Gremo dalje. Lepo te je slišati. Kako se sliši enako. Doma in vidi, ali si kje na poti? Ne, ful dobro se sliši. Zdaj mene pač bolj zanima, če imaš tam kje za pit, ker jaz sem ful žen. Ja, vodo imamo. Mi smo tle uradni. Uradni vodovodari, ja. Pijemo vodo. Uradni vodovodari smo. Lahko se nam pridružiš. Refoški in to nič. Za enkrat Maljevac še nič ni ponudil. Ja, Maljevac je sumljiv vedno. Ja. Čim je vino v igri, sem sumljiv. Ja. Pride takoj voda na mizo. Ni panike, je lepo vzdušje, lepi ljudje so od mojih sosedov do prijateljev. Je nič, potem se oblečem in pridem. No, daj, pridruži se nam, bova še eno zapela. Valjda, ok, se oblečem. Rudi, pa je, da imaš vprašanje, ki je primirno za današnji popovdan. Vprašanje? Kaj, ja, maledeno srce? Ne vem. Ja. Rudi. Kaj tisto o depilaciji misliš, tisto? Nisem jaz nič rekel, Rudi, ne insinuiraj. Ali se briješ ali se depiliraš? Če ti povem, da ne vem niti kaj razlika. To je ne, malje pa sem vprašal. Se bo zame. Nič od tega, Rudi. Nič, ja. Dobro, okej. Okay. Ampak, Rudi, sem rekel, vprašaj nekaj pametnega in dobili smo ravno to o depilaciji, ampak tudi ta je modra, ne? Ja, valjda je. Super je. V bistvu, zakaj te to zanima? No tako, ker nikoli nisem imel priložnosti videti tega. Zato, ker na koncertih mora vse teči gladko. Ben, če bi bila dlakava, bi že videl, brez skrbi. Pol si povedala, no. In tudi ti, Rudi, si brez dlake na jeziku. Tako, ja, to vem. Ja, no, kojde. V tem primeru, ja. Veš kaj, na telefonu sem hraber, ne? Pridi sam, da vidimo uživo. No, Rudi, kar pridi. Ja. Zmenjeno. Dobro, se obrijem, pa pridem, ajde. Zmenjeno, obri se. Hvala lepa, Rudi. Ajde. Živeli. Čau, Rudi. Čau, Rudi, in hvala lepa za prelepo pesem. Veš kaj, tudi samo ti, lahko nekaj pohvalim tole pesem, torej ne zdaj samo mene, jaz sebe ne bom hvala bom pesem dejansko, ker to je slovenska popevka, ki se je dosti vrtela na radijskih postajah. V bistvu, ki se popevke v zadnja leta ne vrtijo, tudi to ni prav, da se slovenska popevka ne vrti. So me vprašali, torej, zakaj slovenska popevka bo izumrla? Ja, zato, ker so tudi pesmi take, kot pred ne vem kolikimi leti. Z malo sodobnosti, malenkost sodobnosti bi se vrtele tudi na radijskih postajah po moje skladbe. In zato je potrebno zelo malo. Torej, malenkost sodobnosti vnesti v slovensko popevko, ne pa dance, pa elektro, seveda. Kaj misliš ti o tem, ki me gledaš tako zdaj čudno? Ne, veš zakaj. Gledam na uro, 30 minut sva že skupaj in zaigrala sva tri skladbe. Ja, ma ti govoriš. In morda... Oziroma, vsak ima 5 minut časa, nas pokliče v eter. Ne vem, kaj je to. Ne vem, kaj gremo dalje. Jaz predlagam, da greva naprej, čakaj, stop. Preden štartava, tvoj vsakdanji kruh ni glasba, marveč? Optika. In zato bomo naredili sedaj hiter test. Vse, ki nas spremljate preko radijskih valov, v rokah držim vidometer. Kako se temu reče? Kaj je to? To je optična tabla, ki je živa optična tabla, glede na to, da drži naša hostesa. Ne, drugače no, se Anika, temu reči. No, Anika, kar daj. A-N-I-K-A. Anika vidi ostro, kot zajček dolgo, uhec, to je zato. To je zato, ker zoba korenje. Odlično! Ja, ta spodnja je bila res mičkena. Ja, za optike, ta je naloga za optike. Pa kaj misliš, da optiki morajo dobro videti? Seveda. Dobro. Kobila je vedno vosa. Ja. Mislim, se veš kako. Ja, tako pravijo, ne? Ja. Prenesem več? Kot se ti zdi. Odlično. Anika Horvat, prenesem več, Radio Live. Prenesem več, kot se ti zdi.
Zato sem ploskal, misliš? Razdelek, ki sledi, je bil namenjen zasebnemu življenju, ampak vem, da ne rada govoriš o teh stvareh, vsaj v drugih intervjujih. Probaj. Žido. Levi kršel, desni. Ma, glej, hodim na kickbox v klub v Izolo. Bojan je moj tovariš. V bistvu, jaz rečem tovariš. Bojan je moj tovariš. Ja, in hodim z veterani, tako da ti se samo hecaj. Ne bom. Ampak vseeno te lahko vprašam, ker vem, govorila sva že o tem, da si zelo družaben človek, ampak ni je boljše družbe, kot jo nudi Cavalier King Charles. Imela si dva, najprej Charlie, zdaj imaš Oskarja, si prava, pa si ljubka. Ja, in danes si ostal doma, zato ker zakaj je ostal doma? Manijo, da polula vse zvočnike, v bistvu dvigne nogo. Zdaj on bi videl, da jaz imam tu nastop in enostavno bi označil svoj prostor, ne? Razumeš? In pol je skurlo že par stvari in na koncerte ne hodi več. Na RTV ima prepoved in tako naprej. Pisno prepoved, seveda. Ma ne, to je resnica, to ni izmišljotina. Govorili smo že o slovenski popevki, skladba, ki sledi Belo nebo, zmagovalka leta 2007. Kakšni spomini te vežejo na ta čas? V bistvu to je skladba, ki je ni hotla pet nobena pevka in je bila v predalu od Patrik Grebla ful let. Sej, kaj ti meni to pokaži, kaj imaš ti to, ki nobena ni hotla pet. Se reka, jaz mislim, da je tle v redu, samo vse super, samo manjka tretji del, ne? Je rekel, pa povej, kaj? Povej. Sva šla za klavir, je probiral, sva naredila skupaj tretji del. Se reka, to je manjkalo, Patrik, zdaj je to to. In zelo rada delam z ljudmi, ki mi prisluhnejo, torej, ki ne reče samo, dej ti to poj, jaz sem naredil pesem, ti pošpela, ne vmešavaj se v to, ker to ni res. Recimo, pevka seveda ima tudi pravico povedati in besedo, pri tem, da potem sem tudi lepše odpela to. Bolj sem se počutila, da je tudi moja skladba, ne? In se je pokazalo to skupno sodelovanje, se pravi, da ko skupaj izberemo moči, smo še močnejši pri tej skladbi kot pozitivno. Hočeš vedeti še, ker jo niso hotli pet? Ne povem. Ne, ker nimamo časa, Anika. Okay. Pokaži nam, kakšno je Belo nebo. Anika Horvat! Mehke niti bile preje.
beli preprogi, odpeli me sanmi. Naj biserni kristali spletejo se z mojimi lasmi. Tesno naj tvoja roka me oklepa, da me ljubiš, da sem lepa. Tiho, komaj slišno reci mi, pobeli preprogi, odpeli me sami. Naj sanjam v belini, na nebeske danje oslepi. Snežinke se topijo mi na dlani, stisni me močneje k sebi. Dolgo zdaj za naju naj sneži. Kristali spletejo se z mojimi lasmi. Tesno naj tvoja roka me oklepa, da me ljubiš, da sem lepa. Tiho, komaj slišno reci mi, pobeli preprogi. Čas, ne? Ni lepo se norca delati, kar se je zgodilo, kar se je grde stvari zgodile te dni v Sloveniji. In jaz bi en pozdrav, želela pozdraviti vse ljudi, ki pač niso imeli elektrike in ne bomo zdaj delali problematiko, ampak sem z njimi v mislih, definitivno sem tudi res. Tudi mi se ti pridržujemo pri teh mislih in držimo pesti, da bo vse čim hudo, prej, čim prej mimo. Ja. Anika, sledi tvoj novi singel. A bo to premjera ali kako? Ja, samo veš kaj fora. Da, moj nov singel bo zdaj zagran in meni je prav ono bomba, ne? Ti je bomba? Ja, bomba. Tako tudi v živo. Skoraj še bolj original. Joj, tega ne bi smela reči. Ampak zdaj prihaja ven moj singel, ki ga ne boš spoznal, ko ga boš slišal. Ker mi smo ga preuredili za z bendom, ne? Aha. To so kot tisti novi avti, preden pridejo ven, jim dajo te maske, da ne vidiš, kakšen je, ampak to je ta nov avto. In bo... No, v tem primeru, zdaj, če imam jaz še besedo, sekundo bi rada nekaj sem povedala. V glavnem, nisi me vprašal, kaj je z Big Bandom, kaj je s temi mojimi 1050-imi zvrstami. Veš zakaj? Ne. Zato, ker sem ti rekel, Anika, pridi k nam, eno uro časa imamo in ti si mi poslala 7 skladb in jaz sem hitro preračunal 7x3, 21 oziroma slabe pol ure, treba bo govoriti, drugo, tretje in sedaj le vidim, da je ura 45 minut slabih je šlo mimo. Kaj, bo šla poročila, poročil ne bo, tam to faj skos isto. Poročila so sveta zadeva. Ja, za koga že? Nam ne pomagajo, boljše, da si glasbo vrtimo. S čim želiš nadaljevati, z simfoniki ali singlo? Želim nadaljevati s svojim bendom. Najboljša stvar na svetu je imeti bend. Dobro, nismo šli fulkrat s kombijem, ne? Dostkrat smo se strpali tudi v avto od Borisa, vsi. Ampak hoče reči, tudi kombi so nam posodili parkati. Jaz vam lahko samo povem, da moje življenje ni več tekmovanje. Jaz sem pokazala svoje in ne bom tekmovala do smrti. Zakaj bi le? Pokazala sem svoje. Jaz bom vozila se s kombijem okoli svojim bendom in imela špile. To je moja želja. Tako. Lepo. Tako. Tako.
Tako, to je moja prihodnost. Ker Aniki Horvati se dajle mega, ker bo predstavila novi singel. V drugi preobleki že. Sploh niste čuli še singla. In sploh ga ne boste prepoznali, ko ga boste čez en teden slišali. Res je. Naslovljenje Hej. O čem govori? Boš slišal. Ok. Tudi prav. Anika Horvat in Viža Hej. Viža. Si ti ena Viža. Si ti ena Viža. Drugače. Itak te skladbe sploh ne bomo prepoznali čez dva tedna. Misliš, da jo boste sploh slišali? Na Radio Koper zagotovo. Ja, to je res. To je res. Samo drugo ne bom rekla. Ampak ne bomo jo prepoznali, praviš? Ne, ne boste. No, razen, če ti je bila tako grozno všeč zdaj, da boš hotel, da ti jo še enkrat odpojem, ko grem, grem domov. Kaj si pela vmes Svetje kot kondom? Ma daj. Ne, to ti... resno. Lej, človek sliši to, kar če slišat. Ti misliš žena zvečer. Jaz ne vem, kako je to, ampak tako je. V glavnem, popela sem, ne sprašuj me, tisto najljubše vprašanje, poleg tega, če še pojem je, če sem v redu. Lej, čau, si, kako si? Si v redu? Ja. In drugače, si v redu? Ne, ma drugače, si v redu?
Šoma, bolj kot tako, v redu. Poslušaj, imajo novi single in ti bo se jasno. V glavnem rečem, ne sprašuj me, sem v redu, vse boš videl, vse izvedel. Tje. Tje, odlično, dobro. Ne, nisem tebi to naredila. Ne, se vem, se vem. To je bilo generično, tako narejeno. Tako. Želela si nekaj na temo simfoniko? Ne simfoniko, pomota, big benda. A big benda? No, povej. Ja, nisem jih popolnoma opustila, daleč od tega. Samo pač pol sem že povedala, da mi je najlepše pet z mojim bendom, zaradi tega, ker potem prije una žival ven iz mene lahko. Ne? Tam moram biti fina punca, vseeno. Ni še prišla žival. Ni še. Z big bendom pač sem bolj resna Anika, ne? In sem ugotovila pač, da mi tudi to ugaja, da žival potegnem ven iz sebe. Ne? Mislim, zdaj pretiravam malo, hočem reči žival na odru, da sem še bolj živahna, da dam vse od sebe. To moj fanti vejo, kako je. V bistvu med koncertom in stand-upom nekako. Ampak se zdaj že malo losam tega stand-upa in rada več pojem, kot stand-upiram. Končali bomo skladbo Tega se ne sme? To je pa še iz tistih časov, ko smo sodelovali z DJ Timom, ampak mi je zelo, zelo dober dvojec naredil tole pesem. Jaz sem napisala tekst, ne boš verjel, in sicer Dare Havliček, Jure Havliček in Zemljič. Grega. Zemljarič, skoraj. Dobro. Tega se ne sme. Tega se ne sme, Anika Horvat. Yeah.
čakaj, samo hipec, kaj vi ste okay. mislili, da bomo kar tako končali. Lahko še en aplauz za bend. Čakaj, presenečenje zate. Pa še niko, joj, Aleksandar. Joj, si videla, a si mislila, da bomo kar tako končali, ali kako? To je bil zadnji komad, hvala lepa in nasvidenje. Ja, čaki malo, samo jaz sem slaba s teksti. Aha. Zdaj, kaj bomo neki novega, a kako ste vse veste danes o meni? Aleksandar, kako te je lepo videti? Enako, si vedel, ne, da ne bom znala teksta? Vedel. Ajoj, glejte to. To je že vse splošno znano očitno. Nema, znam, svoje komade znam vse. Sam... Zihar je zihar. No, zihar je zihar, ja. Nismo že dolgo, lani smo bila na televiziji pa odpela, je tako? Res je, tako. Res je. Aleksandar bo pripravljal, mislim, da pripravljaš nov single tudi, drži, ki ga boš izdal prihodnji teden. Ja, evo, tudi o meni Blaž, očitno vse ve. Ja, drugi ja. Teden gre moj single, ja. Z naslovom, da bi, upam. Ampak zakaj sem danes povabil Aleksandra v studio? Skladba, ki je zagotovo poznana v našem medijskem prostoru, je Viža Pentlja. Tukaj imaš tekst, Anika. Samo jaz bi pri tej pesmi rada sedela zraven Aleksandra, lahko dobi me nižji stol. To je edina zahteva VIP. Aha, dobro. Drugo nisem nič zahtevala. Korak. Hvala, Anika, mi je v veselje in tudi mislim, da bova tako začutila skladbo, tako kot sva jo vedno. A ne da? Aleksandar, ja. Kako je nastala skladba Pentlja in zakaj je Anika najboljši partner pri petju te skladbe? Kako je nastala, bi zdaj mogel govoriti več časa, kot ga imamo na razpolago. Okay. Skladba je nastajala 10 let, evo, tako bom rekel. Zakaj je za Aniko? Zato, ker se najna glasova zelo dobro ujameta in prav zato bova še kdaj kje posnela skupaj. Absolutno, se strinjam. Pač pesem je nastala brez mene. Tale pesem je bila meni tako všeč, lahko povem, Aleksandar? Kar pove. Da sem nekega dne Aleksandra klicala, sem rekla, ma veš, kako mi je žal, da ne morem jaz pet dueta to pesem s tabo. Kaj to misliš, da bi se kdaj dalo v življenju vsaj na kakšnem dogodku ali kaj narediti? Ma je rekel, ni problema, naredimo še duet. Tako da sem imela to čast, namreč skladba Pentlja meni je na najlepših pesmi tudi nasploh. To čast, da lahko to pesem delim z Aleksandrom. Sem vesel, da bomo tako končali tokratni Radio Live. Dajmo en aplauz za Aniko Horvat in bend, ki jo je spremljal Vid Žgajner, Timi Tamburini, Boris Holešek in Andrej Križon. Hvala, dragi moji fantje, za vas trud in upam, da gremo uspešno dalje. Radio Live smo radijskemu občestvu ponudili tonski mojster Drago Hrvatin, producentka Ksenja Kos, v studiju je za čist zvok skrbel Mitja Maršič, za slikosuk je skrbel Sebastian Pelan, studijska razsvetljava je delo Mitje Jazbeca, fotografsko zrklo je vihtel Alan Radin, Blaž Maljevac sem bil z vami. Dame in gospodje, hvala lepa za vaš čas. Anika Horvat v oddaji Radio Live, zaključek z Aleksandrom Novakom, hvala lepa še enkrat. Spomnim se, ko sva čakala, naj rodi se novi dan. Rekla si, da bi ostala, naj moj dotik zapelje stran. In ko nič več nisi rekel, si nežno me zapeljal stran. Zdaj zgubljam zate vse luči, vse lepe barve mojih dni, moj požirek zdaj je tvoj. Kako zdaj čutim tvoj obraz, bom spustil pentljo s tvojih las, da ovijem te z menoj. Poizkušam zbrati misli, ko začutim tvoj pozdrav. Ki prižgal je mojo pesem, v mojem letu dovišal. To bila je moja ptica,
ne, ne vem več kje in kdaj. Spet sem sam in pesmi pišem in s pentljo iščem, kje si zdaj. Zdaj zgubljam zate vse luči, vse lepe barve mojih dni. Moj požirek zdaj je tvoj. Kako zdaj čutim tvoj obraz, bom spustil pentljo z tvojih las, da ovijem te z menoj, ovijem te z menoj. Da ovijem te z menoj. Zdaj zgubljam zate vse luči, se lepe barve mojih dni, moj požirek zdaj je tvoj. Kako zdaj čutim tvoj obraz, bom spustil pentljo z tvojih las, da ovijem te z menoj, da ovijem me s teboj. Hvala stokrat. Fantastičen si, Aleksandar, bravo. Kaj si si šel solze obrisati, ne, Blaž? Ja, ja sem šel solze obrisati. Solze sreče. Ja. Hvala lepa tebi. Hvala, Blaž, tudi hvala tebi. Bendu. Hvala, Blaž. Smo vrn. Hvala publiki še. Hvala lepa. Prihodni teden, oziroma čez 14, čez 3 tedne so mi.